koliko je huda mravljica za res huda. Sicer je bika pohrustala in se mora ugej pustila, ampak kaj pa če pride Spider-Man, pa če pride Superman, pa če pride Hulk, pa če pride še Thanos, pa še zraven Ceferin. Ja, pa se mora pa mravljica spremeniti v super mravljico. Kako? Preverite v resnih. Kaj pride huda mravljica, ni ga več junaka, Batmanu je beda, vklače se pokaka. Kakšno je dano v tem pismu, povelje, kakšno povelje, kakšni...